Pa kje ste vi zanima? Evo nas u drugom delu Red Bull Mocktail-o in sicer danes je na vrsti Blueberry Mocktail in sicer rabimo Blueberry Red Bull. To je prva stvar, kar bomo rabili. Druga stvar je limonin sok. Jaz bom vzal tistega že od prejšnjega dela, ker sem vam povedal, da sem malo več naredil. Glavno rabimo limonin sok. Rabimo košček ingverja. To bomo pošli na zeklan na manjše koščke. In pa rabimo borovnice. Jaz bom dal sveže. Vidite, lahko če imate grešno v zmrzovalniku ali pa une. Samo jih bote mogli malo drugače zmiksati. In pa kar še rabimo je... tonik. Tako da, to bo to. To sem vam pokazal, kaj rabimo. Zdaj pa gremo kar začeti. Glavno prvo bom začel. Pravim do borovnice. Najprej bomo ingvar nasekljali na drobne koščke. Zdaj, ingver v bistvu rabimo samo zato, da bo dal okus, da bo spustil iz sebe okus, ker ingver je res zelo močen. Vzamemo neko sklečko, damo te 4 koščke noter, tudi če si mislili, da je to zelo malo, ker 4 koščki je zelo močen, zelo močen. Vzamemo par borovnic, evo takole. Vzamemo, tako že v prejšnjem delu, za med peštalo in gremo lepo počas. Vemo, gledaj zdaj počas, eno pa po eno, lepo spreštov. Klej, tako sem že prejšnjič povedal, glede lubenice, klej si res vzamte čas, ker klej se bolj pozna, koliko bote ven okusa dobili iz teh sestavin, ki smo jih dali, se pravi iz ingverja in pa iz borovnic. Sicer ne znači predstavljati klej te kombinacije z ingverjem, ampak bomo videli, kako bo ratalo. In kaj naredimo? Vzamemo žličko. Poiščemo žličko od prejšnjič, da ne bomo spet pacali nove in ker jo Vizi ne najde, oziroma jo najde, bomo porabili to od prejšnjič, ker je še malo lubenice gor, nič za to. V glavnem, tole bomo dali v kozarec, kako že prejšnjič, kako sem povedal, najprej se dal vse v kozarec. Jaz bom vzel kozarce od Red Bulla. Oh my god! Wow! V glavnem, damo takole, spet kot prejšnjič in pa lepo damo notro tole. Sicer, koliko sem že bolj ne zgleda nekaj, ampak diši. Dejansko ful diši, voha se in vrim vse skupaj. Takole odložimo, dodamo limonin sok. Mal limoninja soka. Dobro. Ej, bomo še malo več, ajde, zazih. Da me fajn zakisliješ, kaj mislim. Takole in pa tonik. Zdaj tonika, ne vem koliko bomo dal, jaz bom dal po občutku malo. Ne vem, štampa, da kako res rečem, ne takole. Evo, toliko, vedete koliko date, toliko da se fajn zapen, evo. To smo zmenili, to je merca, ko se zapen, končaš. In pa še glavna sestavina, Red Bull Blueberry. Takole. In pa dolijemo še tole. Kako to diši, fanti in dekleta, joo. Zdaj spet, kako sem že prejšič rekel, lahko dolijete do vrha, tako kak je jaz, zato ker pač ne bom do notri ledu, ker imam že vse mrzlo. Lahko malo pred robom končati, date notri še led. Tako da ja, v glavnem kar dodamo, je tako kak prejšnič, limetin listek za okras. Lahko poželi, če imate ful radi meto, date lahko tudi vmes med borovnico pa med ingvar, ka peštate, tako kak prejšnič, notr meto, tako da ja. Vzamemo potem tole našo stekleno palečko in pa premešamo. Zdaj je šla noter meta, nad zato. Premešamo, spet se ful pen. Ovo, kako hudo zgleda, iskreno, res lepo zgleda. Zdaj pa na okušanje, ne? Jaz se prav malo tole bojim probati, ampak bomo videli, kakšen bo okus. Ok. Hvala lepo za kislina, konc, ful je dobro. Ful dobro se želoč, kakor prejšen. Mogoče mi ni ta toliko všeč, zato ker nimam rad toliko ingvarja. Ampak kljub temu, da je ingvar ful močen, res ful močen.
se ga ročiči smal, ampak se, lep, se ga lepo na koncu čuti, lepo se čuti tudi borovnice in Sprite, res je vse lepo poveže skupaj, res je odličen. Tora, jaz mu dam 7,5/10, lubenici sta do 8, klej mi sam zaradi ingvarja, tako da v bistvu, če ne marate ingvarja, date samo borovnice, mogoče date notri metoše, tako kot sem že prej rekel, in bo bomba. Zdaj pa še nikaj poda svojo ceno. Mene ful dobro. Ocena? Po mojem je 8/10. 8/10? Ok, se pravi 7,5, ti 8/10. Odlično. Tako da, to bo to za ta video, upam, da bi video všeč, če vam je bil. Stisnite like, subscribe, share, komentirajte spodi, če ste tudi vi naredili moktejl, oziroma če ga bote naredili. Napišite vam je všeč, če vam ni všeč. V glavnem, recepti so res enostavni. Probite na res, nič več ne stane. Razen pol, na koncu pospravite kuhno. To je to, ajde, lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Adijo!